Ali ste bili deležni groženj ali žalitev na spletu? Da. Ali so vam učitali, da ste pristranski? Absolutno da. Ali so vam učitali, da ste plačanec politike? Da. Ali so vam učitali, da lažete? Da. Ali so grozili vašim bližnjim ali kako drugače nadlegovali? Da. Ali so vas kadarkoli s čimerkoli skušali podkupiti oziroma odvrniti od poročanja s podkupnino, nagrado ali darilom? Ne. Ali so vam kdaj izrekali kakršnekoli spolne opaske? Ne. Se kdaj bojite zase ali za svojo družino oziroma bližnje do te mere, da česa ne bi objavili ali celo nehali delovati kot novinar? Ne. Bi vas lahko kaj odvrnilo od poročanja? Ne.